Škoda Fabia kombi letnik 2019. Sprednji odbijač je zelo dobro ohranjen z minimalnimi površinskimi praskicami na spodnjem delu odbijača. Pneumatika in platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2023. Še 6,1 mm profila. Prag na levi strani je tudi odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2023. Še 6,9 mm profila, zadnji izpušni lonec je v odličnem stanju. Celotno podvozje vozila, odlično ohranjeno, nepoškodovano. Spredaj levo, manšeta, blažilnik, kinozmeter, ostale komponente v odličnem stanju. Kot tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik, kinozmeter, ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Spredaj desno, pneumatika in platišče sta odlično ohranjeni. Pneumatika je letnik 2023. Še 6,3 mm profila, prak na desni strani je tudi odlično ohranjen, nepoškodovan. In še pneumatika ter platišče zadaj, desno v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2023. Še 6,4 mm profila. Zadnji odbijač je tudi odlično ohranjen, brez poškodb.